1, 2, 3, 4. Ok, ja kar. Okay. Živijo, živijo, pozdravljeni spet na džunglenem kanalu, moj ime je Ian, verjetno me vsi bolj poznate pod imenom Lilian X na TikToku in danes se nahajam na ulicah Ljubljane, kjer bom Ljubljančane spraševal o njihovi splošni razgledanosti, malo sem mogel pomisliti. Tako da, če ste za, pojte z mano pa da pogledamo, koliko so kaj pametni. V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? V 20. stoletju. V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? V katerem stoletju? V 20. Pač Slovenija, prav Slovenija, tako, kaj je pač 1991, to je 20. stoletje. Tako, če pa prav, tako, ne vem, astrogrska pa to... Se imaš prav. Je pa tudi isto, no. 20. stoletje. V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? 24. Ne, osamosvojila. A ja. To je, čak. Stoletju? Ja. Ja, to je 20. stoletje. Ja. Malo tricky question, a ne? V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? Stoletju? Ja. Ja, v 20. stoletju. Prvi odgovor. V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? V katerem stoletju? 20. Prvi odgovor. V katerem stoletju se je Slovenija osamosvojila? 1901. Stoletju? Ja. Pravilno odgovor, ja. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Začnimo. Z zadnjim, torej Borut Pahor, Danilo Turk. Dobro vprašanje. Janez Drnovšek, seveda. Kdo je bil pa prvi predsednik? Ja, Janez Kučan, 4 predsednike je imela. Tole ste odgovorila popolno. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Za dva vem. On ta prvi Kučan, pa Borut Pahor. Če bil pa še kje, pa ne vem. 5. Okay. Pravilni odgovor je 4. Milan Kučan, Janez Drnovšek, Danilo Turk in Borut Pahor. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Začni vas zdole. Ja, trenutno imamo Borut Pahor, Milan Kučan, Drnovšek, pa Turk. Okay, to je, koliko jih je to se skupi? Ja, to bo, to jih bo 5. To so 4. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Ne razočara staršo zdole. Ja, okej. Okay. Bil je takaj zdaj Borut pa Janez Janša. Po ja. Še ena ženska je bila. Pa on čista prv. A ni bil nekaj? Okej, okay, bolj štir. Ne. Okej. Trije tipi, ena ženska. Države ne vlade, tako da bom zdaj spojlal. Milan Kučan, Janez Drnovšek, Danilo Turk in pa Borut Pahor. Ok. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Borut Pahor, Janez Janša. Predsednik? Predsednik, ne? Države. Ne vlade. Borut Pahor, Danilo Turk, še kdo? A ni bil še en na začetku? En je še bil. Prvega ne vem. Koliko predsednikov je imela Slovenija do sedaj in kateri so bili? Enega ti, enega ti. 4, če se ne motim. Prvi je bil Milan Kučan. Jaz ne vem tega. Sorry, ampak ne vem. Kdo pa je zdaj predsednik? Borut Pahor. Ok, imamo že 2. Pa vmes je bil Danilo Turk, pa je bil pa še eden, ampak tega pa ne vem, ker me še ni bilo takrat. So bili 4 in mislim, da še niste povedala Janeza Drnovška. Ja. Ok, veliko ljudi pravi, da je bil ful super, ampak that's not a political channel, tako da ne bom. Odkot izvirajo imena planetov našega osončja? A ni po bogovih, rimskih. A je. Je rimska mitologija. Ok, naslednje vprašanje. Odkot izvirajo imena planetov našega osončja? Bogovi? A so rimski bogovi? To je rimska mitologija. Velikih zamena z grško.
Odkot izvirajo imena planetov našega osončja? Od grških bogov. Blizu, če njih so... to se zelo lahko zameša, tako da. Odkot izvirajo imena planetov našega osončja? Mitologija. Ja. Ne, jaz bi rekla Rimljani. Ja, ne vem. Je rimljanska, ja. Katera je najvišja gora v Evropi? Mont Blanc. Kje pa je Mont Blanc? Ne vem. Katera je najvišja gora v Evropi? Mont Blanc. Na meji med Francijo in Italijo. Okay. Je odlično. Katera je najvišja gora v Evropi? Mont Blanc. Na meji med Francijo pa med Nemčijo. Odličen. Katera je najvišja gora v Evropi? Mont Blanc. Avstrija, Nijan. V Franciji. Katera je najvišja gora v Evropi? Mont Everest? V Evropi. A ja. Mont Blanc? Ne. Ok. Kje pa je? V Franciji. Kaj je Oidipov kompleks? To je tisto, ko je Freud rekel, da so dečki navezani na mame in so bolj ljubosumni na svoje očete in pole pri določenih letih se to nekaj obrne. Se pravi, ko dobiš neka ljubezenska čustva do matere, ne? Super. Kaj je Oidipov kompleks? Ko razviješ ljubezenska čustva do matere. Kaj je Oidipov kompleks? To je pa v bistvu takrat, ko se otrok rodi in mislim, da pri dveh ali pri treh letih začne čutiti neka ljubezenska čustva do starša nasprotnega spola. Ja? Ja? Ja. To je, ko začneš čutiti ljubezenska čustva do matere. Kaj je Oidipov kompleks? Ne vem. Kaj je Oidipov kompleks? Ne vem. Oidip. A ni to on, kral Oidip? To je takrat... A bi ti mogoče? Ne vem, to pa ne vem. To je takrat, ko razviješ ljubezenska čustva do matere. Let's say that, ok? Kaj je Stockholmov sindrom? Ne vem. Okay, ko začneš čutiti pozitivna čustva do osebe, ki te je, na primer, ugrabil, te ima zaprto ali te zlorablja. Kaj je Stockholmov sindrom? To je, ko te nekdo ugrabi in se potem ti navežeš na ugrabitelja in ne dojemaš več ugrabitve kot ugrabitev. Te lahko vprašam, kaj študiraš? Pravo. Super. Kaj je Stockholmov sindrom? To pa to, da se žrtev naveže na svojega, na tistega, ki je nad njim storil zločin, no? Na svojega krvnika. Kaj je Stockholmov sindrom? To sem pa že slišal. A je kaj fizičnega ali psihičnega? Ja. Ne vem. Katero valuto uporabljajo v Črni gori? Euro. Ja. Katero valuto uporabljajo v Črni gori? Katero valuto uporabljajo v Črni gori? Črni gori? Ja, evre. Ne vem, ne bom komentirala, ker ne vem. So evri. Katero valuto uporabljajo v Črni gori? No, na Hrvaški ne vem, da so kune dali, ki je dal, pa ne vem. Bom spojlal evro. Katero valuto uporabljajo v Črni gori? Evro. Ja. Kaj pa ti študiraš? Tudi pravo. Bravo. Katero valuto uporabljajo v Črni gori? Šajze. Prva črka. Kaj prva? Kaj bi prva?
Evro. Je nič, to je bilo to za danes, meni je po prvi spodeljeno, so tili odgovori kar malo presenetili, ker so znali veliko več, kot sem pa sporo mislil, da bojo. Mogoče ima to kaj v mestu, da večina ni bolj ljubljančano, ampak pustimo bo to diskusija enkrat drugič. Zdaj, na koncu me zanima, na koliko odgovorov ste vi vedeli, dajte jih pustiti dol v komentarjih, če vam je bil ta video všeč, ga lajkite, prosim, lajkite ga. Subscribite na ta kanal, tukaj gor imate videe, ki so priporočeni, tukaj gor imate videe, ki jih še niste videli, po prvi spodeljeno nimam pojma, ker videe se bo tukaj gor pokazali. In to je to z moje strani, lepo se mejte in se vidimo drugič.